plačeš, za take lepe dan te pa se nič druga stoplica. Nič, vse to je tisto, nimam si kaj začeti. Kaj pa če ga ne gledaš, daš bicikli nekam, srtelamo. Wow. Na kavico. Super, ha? Da boljše. Ja, super, z bicikle? Ja, imaš dva bicikla, da bi šle. Imam, viš glavko, lesarnice puno. Teba je vitamin. Čakaj, idem po ključe. Super, super ideja, bravo. Super, evo. Veš kaj, lahko izbiraš po barvi, po velikosti, po znamki. Kjera ti barva bo šeč? Črna, oranžna? Vse, bom del to tega vzela. Bom pa jaz imela oranžnega. Se mi zdi tako ognjeno polover, v meni je bicikl oranžni. Tak sta v mesto, ja. Ognjevito, tak zgleda. Super, veš kaj, Sandra, zdaj si bi pa verjetno ni... Ja, verjetno ni nastavljen vedo, ker smo mi to... Čelade bi imele? Ja, pa jaz mislim, da tuči se bomo zdaj pa do te glavne cesti pelale, mogoče ne je bilo slabo le. Jaz tudi mislim, dobra ideja. Veš kaj, pa ta mama malo splona, se veš. Ja, te pa boljše. Če slučajno do kakve nepredvide. Če bi jaz je drugače priznijam rada. Ne, meni tudi ni všeč, ker mi frizuro čist zamiša. Ja, točno. Res tako, čudim, mislijam. Bom pa si odhala. Mislim že. Vsi se prva vrata, da ne bo kdo ukradil biciklo, ker so ne kvalitetne. Super, meni se zdi, da imam kar fajn biciklo. Da bi zaklenilo, ne? Pospravim tič. Da, ja. Malo sklenemo. Veš kaj, smo se malo sprobali, se ne treba biciklo. Super. Ja, super. Super. Fajn nastavljen. Super. Prestavi CD-jo. Ja, ja. Krasno. Nič, kavica, čaman, krema. Ajde. So fajni bicikle. Ja, so super, gre. Fajn tak. Ja. Čelade lahko damo dol, da? Ja, zdaj je res lahko. Sad ćemo kavo pire, veda leo takle vadilo, ne? Krasno, zdaj pa samo počakajmo, da kdo pride ven postreč. Mislim, da bo kdo. Bomo videli, če pa ne, pa bomo poklicali. Ali pa bomo še doteli, ja, si dobro. Super. O, še, pa še. Kinder, gre. Bravo, punce. O, bravo. Ste zmatrali nekaj? Zelo. Zlota, spile kaj? Pija, kaj bi spile? Samo pa šle, pa na kave, te na kave. Ja, za začetek bomo kavice povoče. Jaz bi kar dvojno. Cukra, brez cukra? Brez. Brez cukra, brez mleka. Pa naj bo... Tu super, kavica je že tu. A, je že, ja. Super. O, najlepša hvala. Brez cukra. Super. Lega fajna, ne? Za mene kavica, najlepša hvala, super, hvala lepa, krasno, hvala. Fina kavica. Super kavica, se je splačalo, no da? Ja, res je ga tega napora na kolesarjenju. Super. Super, bravo. Bravo, zmaga.